Poleg rib se je na dnu ribnika znašel tudi mobilni telefon, denarnica, stol, ribiči pa so našli tudi veliko starih veder. Vendar tokrat so bile v spredju ribe, ki so jih ribiči takole naložili v kombi. Koliko ste jih že mogoče ven spravili? Okrog 200-300 kg recimo. Koliko še računate, da bo jih noč? 2-3 krat toliko. Rib niso omamljali z elektriko, kot je bilo sprva predvideno, saj je električno omamljanje namenjeno le manjšim ribam. Poleg tega bi bilo zaradi globokega mulja za ribiče prenevarno. Mi smo vedeli, da bo ta globoki mulj do sem sem bil, zato ki ni fizično kondicije, dovolj bi minuto stalo. Po izredno težkem delu so ribiči naleteli na prijetno presenečenje. Ste mogoče kakšno našli, ki je niste tukaj pričakovali? Ja, tega velikega soma, ker ima okrog 50 kg. Kako velik je? Tako mi dva približno. Ribnik naj bi bil predvidoma, da večera izpraznjen. Na to bo čez zimo sameval. Kot so povedali na občini, bodo z deli pričeli predvidoma naslednje leto. Planirano je, da bomo ščistili mulj. In v tem času se bo pogledalo, v kakšnem stanju so brežine, v kakšnem stanju so iztoki, pa bomo potem na podlagi te ocenjene situacije planirali naprej. Kot so nam še zaupali, je bila zadnja sanacija ribnika izvedena pred 30 leti. Tako je bilo ponovno korenito čiščenje nujno.